Reče se boste za advokaturo še dalje bavili zdaj sporedno za vodenje komisije? Tega tudi nimam pravice, tu je zakon povsem jasen, predsednik protikorupcijske komisije ne more in ne sme delati ničesar drugega kot to, kar dela, to, kar je. Se pravi, ta mandat, ki ga imam, bo trajal 6 let, torej to vam lahko povem, zdaj, če me že to vprašate, pa tudi to ni najbolj pomembno. Jaz tudi že iščem naslednika moje pisarne, ker bi rad, da pride moj namestnik oziroma naslednik, ker najlažje je, torej, če ne bo drugače, bom tudi to napravil, ker to pa spet zakon o odvetništvu pravi, jaz bom zadevo predal odvetniški zbornici in bo odvetniška zbornica, ki me bo izbrisala iz imenika odvetnikov, se pravi, jaz bom najpozneje 30.3. letos izbrisan iz imenika odvetnikov, bo morala ona, poiskati mojega namestnika. Gospodom Klemenčičem ste kaj kontaktirali?